Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v novicah na Novi 24 TV. Tomaž Vesel, dolgoletni predsednik Računskega sodišča, v zadnjih letih pa bolj kot ne predpražnik globoke države, bo končno dobil zasluženo plačilo. Za dolga leta mižanja pri očitnih zlorabah javnih sredstev levih vlad in za politično motivirana poročila proti vladi SDS. Za njegovo službovanje pri FIFI, kjer je brez soglasja države služil milijone, pa tega ne bi smel. Vlada je danes na seji soglasno potrdila kandidaturo Tomaža Vesela za evropskega komisarja iz Slovenije, kljub prošnji Evropske komisije, da predlaga dva kandidata, moškega in žensko. Vesel je najbolj nekompetenten kandidat za evropskega komisarja, ražen, če štejemo kot dobre lastnosti politično servilnost in sporna ravnanja ter laganje javnosti. Če iščemo nekoga, ki je lahko koruptiven, prilagodljiv in brez kompasa, je Vesel dobra izbira. Glede na nepripravljenost vlade, da sploh predlaga žensko kandidatko, pa gre tudi za seksistično potezo, ki jo bo zagotovo opazil varuh načela enakosti, če ne kar varuh človekovih pravic. Seveda se šalimo, saj ti opazijo le, če se kaj dogaja na desnici. Vesel bo potrjen, saj bodo člani koalicije v državnem zboru servilno dvignili ročice. Tako je namreč zaukazal vožd Golob. Predstavniki Združenih narodov so opozorili, da bi lahko bilo število smrtnih žrtev zemeljskega plazu v Etiopiji, ki se je sprožil ponedeljek, tudi do dvakrat višje od trenutno potrjenega števila smrti. Po najnovejših podatkih je zaradi plazu v kraju Gofa umrlo najmanj 257 ljudi. Po navedbah lokalnih oblasti je večina ljudi umrla, ko so želeli pomagati zasutim v prvem proženju plazu, a se je plaz nato sprožil še enkrat. Število smrtnih žrtev plazu, ki se je nedavno sprožil na jugu Etiopije, še vedno narašča. Po najnovejših podatkih Urada Združenih narodov za usklajevanje humanitarnih zadev je življenje izgubilo najmanj 257 oseb, mnogi pa ocenjujejo, da bi lahko bilo pod blatno prstjo pokopanih tudi do 500 ljudi. Med 13 družinskimi člani, ki smo jih izgubili, je tudi 7 otrok mojega strica. Iz blata smo potegnili 12 posmrtnih ostankov, trupla moje sestre pa zaenkrat še nismo našli. Sestro imava istega očeta in mamo. Uradniki in očividci so povedali, da se je na območju, kjer je nedavno zapadlo veliko dežja, najprej sprožil manjši zemeljski plaz. Kasneje pa je s pobočja zdrsnila večja gmota prsti, ki je pod seboj pokopala množico ljudi. Slišali smo, da je plaz uničil 2 hiši. Zato smo stekli do doline, da bi prebivalcem priskočili na pomoč. Pridružil se mi je tudi moj sin. Ko smo prišli tja, sta se zaradi plazu porušili še 2 hiši. Nato je vse, ki so se zbrali, pod seboj pokopal orjaški plaz. Med žrtvami je bil tudi moj sin, ki se je tja odpravil, da bi pomagal. Čeprav iskalna akcija poteka že več dni, še vedno ni povsem jasno, koliko ljudi je pravzaprav pogrešanih. Reševalci, ki so zaradi nevarnosti novih plazov morali evakuirati že več kot 15 tisoč ljudi, na terenu uporabljajo drone. Na pomoč pa so jim s preprostim orodjem priskočili tudi lokalni prebivalci. Doko askeren tača malko, pitu melejec selemančil be džerkan vohajzen. Posmrtne ostanke je težko identificirati. Nekaterim žrtvam smo nemudoma potem, ko smo jih našli, umili obraz. Tistim, ki jih na ta način nismo uspeli identificirati, smo umili oblačila in preučili tudi njihova stopala. Gre za regijo, ki so jo močni nalivi prizadeli že aprila in maja, ko so mnogi prebivalci svoje domove morali zapustiti zaradi poplav. Hribovita območja so sicer znana potem, da na pobočjih v deževnem obdobju obstaja velika nevarnost zemeljskih plazov. Zaradi več napadov na omrežje hitrih vlakov TGV tik pred odprtjem olimpijskih iger v Parizu bo prizadetih kar 800 tisoč potnikov. Zaradi več dejanj domnevnih sabotaž je prekinjen promet na progah med Parizom in nekaterimi deli Francije. Povezave bodo močno motene do ponedeljka. Povezava z Lyonom ni utrpela škode, potem ko so zlonamerno dejanje oblasti preprečile.
Četrtek zvečer, tik pred začetkom olimpijskih iger v Parizu, so napadalci napadli omrežje hitrih vlakov TGV in tako prekinili promet na progah med francosko prestolnico in nekaterimi drugimi deli države. Posledice zlonamernih dejanj bodo delavci predvidoma odpravljali več dni. Kar zadeva stranke, ocenjujemo, da bo prizadetih približno 800 tisoč potnikov, kar je veliko. Vpliv bo zelo velik. Kar se tiče naših zaposlenih, smo znotraj omrežja seveda mobilizirali vse delavce, pripravili smo se. Veliko ljudi je bilo dežurnih zaradi olimpijskih iger, tako da smo mobilizirali tudi to osebje, vendar smo po pravici povedano pričakovali, da bodo ti zaposleni morali posredovati predvsem na linijah, ki jih bodo prizadele olimpijske igre. Nismo si mislili, da jih bomo morali mobilizirati za običajne okvare, vendar bomo to sedaj seveda storili. Prizadete so bile zlasti tri proge, ki francosko prestolnico povezujejo z zahodom, severom in vzhodom države. Jugozahodna proga je medtem ostala nepoškodovana, saj naj bi napad tam uspeli preprečiti. Francosko železniško podjetje je sporočilo, da vlake preusmerja na druge proge, vendar bodo mnoge povezave odpovedane. Napadalci naj bi omrežje med drugim napadli z namernimi požigi. Vse informacije, ki jih imamo danes, jasno kažejo, da je šlo za namerno dejanje. Do napadov je prišlo sočasno, vse se je zgodilo hkrati. Na jugovzhodu so našli kombije, iz katerih so pobegnili ljudje. Na kraju napada so našli vnetljiva sredstva. Preiskava je v teku. Vse kaže na to, da je šlo za požig. Zlasti čas, v katerem je prišlo do dogodka, je zelo sumljiv. Napadi so bili izvedeni v času, ko so v Parizu pred otvoritveno slovesnostjo poletnih olimpijskih iger veljali strogi varnostni ukrepi, saj naj bi se omenjenega dogodka poleg visokih gostov deležilo okoli 300 tisoč ljudi. Francoske varnostne sile so na nevarnost tovrstnih napadov sicer opozarjale že več mesecev. Prvi prihodki od upravljanja zamrznjenega ruskega premoženja v višini 1,5 milijarde evrov so na voljo za financiranje vojaške pomoči Ukrajini in njene obnove. Tako je danes sporočila predsednica Evropske komisije Ursula von der Leyen. Evropska unija stoji Ukrajini ob strani, danes za obrambo in obnovo prenašamo 1,5 milijarde evrov prihodkov iz zamrznjenega ruskega premoženja. Ni boljšega simbola ali uporabe kremeljskega denarja, kot je ta, da v Ukrajini in vsej Evropi omogočimo varnejše življenje, je še dejala von der Leyenova. Kot je medtem pojasnil visoki zunanje politični predstavnik Unije, Borrell, bodo sredstva namenjena predvsem za nakup nujno potrebne vojaške opreme, zlasti sistemov zračne obrambe in artilerijskih izstrelkov. Prepričan je, da bo Unija s tem prispevala k odpornosti Ukrajine v boju proti ruski agresiji. Od začetka ruske invazije na Ukrajino so Evropska unija, članice skupine G7 in Avstralija v okviru sankcij proti Moskvi zamrznile okoli 260 milijard evrov premoženja ruske centralne banke, od tega približno 210 milijard v Evropski uniji. Množični turizem postaja vse bolj in bolj prisoten za lokalne prebivalce, pa tudi vse bolj in bolj moteč. Seveda ljudje, ki živijo na turističnih destinacijah, nimajo nič proti turistom, od turizma namreč živijo. A količina ljudi, ki sedaj obiskuje nekatere kraje, je vsako leto večja in vse bolj neobvladljiva. Vzemimo denimo Santorini, kjer prebiva 15 tisoč otočanov, letno pa otok obišče prek 3 milijone ljudi. Grški otok Santorini sodi med najbolj slikovite turistične destinacije, vendar pa se tamkajšnja naselja v poletnih mesecih soočajo z nepreglednimi množicami obiskovalcev. Mnoge Grke zato skrbi, da bo prekomeren turizem imel negativen vpliv na lokalno prebivalstvo. Prihod velikega števila ljudi je močno obremenil lokalno infrastrukturo. Naše ceste niso bile nikoli načrtovane za toliko tisoč ljudi. Tudi naše ozke, tlakovane ulice niso bile zasnovane za to. Kapacitete v mestih, kot je Oja, so omejene in ne zadostujejo za te več tisoč glave množice, ki pridejo v tako kratkem času. Rezultat vsega tega je točno to, da obisk te čudovite destinacije za ljudi ne predstavlja idealnega doživetja. Mnogi turisti so med obiskom te priljubljene destinacije pripravljeni porabiti veliko denarja, zato turistične delavce skrbi, da se bodo nekateri dopustniki otoku zaradi gneče in pretirane gradnje raje izognili. Santorini, ki ga je pred približno 3600 leti oblikoval vulkanski izbruh, predstavlja edinstveno pokrajino, vendar pa približno petino otoka danes prekrivajo zgradbe.
Santorini je priljubljena destinacija, vendar je pretiran turizem na tem otoku prisoten na zelo specifičnih mestih. Gre za tako imenovane vroče točke, kot je na primer okolica postaje Žičnice, kamor prihajajo vsi potniki z križark. Do gneče prihaja tudi v mestu Oja, ki je na žalost postalo žrtev lastnega uspeha. Podatki sicer kažejo, da je Grčijo lani obiskalo 32,7 milijona turistov, vsak deseti turist pa se je odpravil prav na otok Santorini, ki ima zgolj 15 tisoč prebivalcev. Tamkajšnje oblasti zato opozarjajo, da bodo na otoku v prihodnosti morali uvesti omejitve, da bi se izognili nevzdržni gneči. Pri tem izpostavljajo tudi onesnaževanje, ki ga povzročajo orjaške križarke. And when it comes to sustainability, ko gre za trajnost, seveda vidimo, da vse te orjaške križarke, ki pristajajo v pristaniščih Santorini in Mykonos, v prihodnosti ne bodo vzdržne. Zato moramo na celoten razvoj industrije križarjen v Grčiji začeti gledati povsem drugače. Lokalni uradniki so napovedali, da se bo na otoku s prihodnjim letom s križark na dan smelo izkrcati največ 8 tisoč potnikov, vendar pa temu nekateri lokalni gostinci in hotelirji nasprotujejo. Danes in jutri bo pretežno jasno, temperature bodo rasle vse do nedelje. Takrat lahko proti večeru pričakujemo plohe in nevihte. Sledi vremenska napoved. Jutri bo večinoma jasno, najnižje jutranje temperature bodo od 13 do 19, najvišje dnevne od 29 do 34 stopinj. Nad večjim delom Evrope je plitvo območje visokega zračnega tlaka, od severozahoda pa nad naše kraje doteka suh in spet postopno bolj topel zrak. V nedeljo bo sončno in vroče, popoldne bodo na severu nastajale plohe in nevihte, ki se bodo proti večeru razširile nad večji del Slovenije, zapihal bo severovzhodnik na Primorskem burja. V ponedeljek bo sprva zmerno oblačno, še bo nastala kakšna ploha, čez dan se bo razjasnilo. Spoštovane gledalke in gledalci, hvala za vašo pozornost, hvala, ker spremljate Novo24 TV. Nasvidenje.